Predlagam, da najprej pogledamo situacijo v svetu, v Evropi in pa pri nas v Sloveniji in potem še nekaj podatkov o delu epidemiološke službe. Na prvem grafu pravzaprav vidite oziroma na sliki, da se v svetu število primerov drastično povečuje. Torej na vseh kontinentih, razen morda v Afriki, kjer seveda je potrebno z rezervo vzeti število primerov zaradi načina poročanja, se drugje barva stopnjuje oziroma intenzivira. In če gremo že naprej na Evropo, vse tisto, kar je vidno, je v razlikah teh dveh slik, ko opazujete lahko v razmaku nekaj tednov, kako se je Evropa temno obarvala zaradi intenzivnega porasta. Do 28.10. torej smo zabeležili v Evropi preko 6 milijonov primerov potrjenih primerov in največ, torej številčno, ne procentno, ampak številčno jih je v Franciji, Španiji in Veliki Britaniji. Beležijo torej Evropski center 213.207 smrti, največ v Veliki Britaniji, Italiji in Franciji. Če gremo dalje. Podobno je viden ta porast, ki ga sledimo torej tudi v celotni Evropi in vseh državah, tudi na tem grafu, in za sivo obarvana Slovenija, ki ima kar precejšen delež po številu primerov znotraj te slike. Če pogledamo 14-dnevno kumulativno incidenco, lahko vidimo po zadnjih podatkih Evropskega centra, da nas pravzaprav prehitevajo po številu v tem trenutku še vedno Belgija, Češka in pa Luksemburg. In na naslednji sliki lahko vidite, kaj se dogaja v posamezni evropski državi. Torej, v vseh je podoben trend rasti in če spodaj opazujete Švedsko, boste videli, da je ponovno tudi na Švedskem zabeležen precejšen porast in gredo že preko vrha prvega vala, ki je bil prav tako izjemno visok. Torej, posamezne države v podobnem trendu naraščanja, kar se Evrope tiče, kot Slovenija in sosednje države. Naprej, prosim. Seveda težko govorim še o analizi včerajšnjega dne, zaradi tega, ker je ob tem številu primerov in številu opravljenih testov, število akutnih okužb in vsega ostalega znano potem šele popoldne. Pa vendarle imate na tej sliki primerjavo analize včerajšnjega dne, torej z številom opravljenih testov v totalni številki, torej v skupni številki, število vseh skupno potrjenih primerov, opravljenih testov v prejšnjem dnevu, kot vidite, tudi število novih primerov je rahlo sicer upadlo, ampak tam z včerajšnjim dnevom aktivnih primerov že včeraj preko 18.000, danes popoldne bomo videli, kakšno bo stanje na današnje številke. Če gremo dalje. Slovenija torej ima ta velik porast in skok primerov, kot je vidno tudi tukaj, in ta drugi val pravzaprav nas prehiteva oziroma nam kaže zelo neprijetno sliko. Glede na statistične regije. Statistične regije, kot že veste, je najbolj prizadeta Gorenjska regija. Torej, poleg Gorenjske še Koroška in pa osrednje Slovenska. Torej, te tri regije zaznavajo precejšen delež vseh primerov, ki jih imamo v Sloveniji, vezano seveda tudi na domove starejših občanov, vezano tudi na druge večje žarišča, ki se v teh področjih pojavljajo. Če gremo dalje. Po starostni skupini še vedno nekako sledimo velikemu porastu števila, predvsem v starostni skupini med 35 oziroma 35 in 45 let, torej največ v tem 35 do 44 in zanimivo, da imamo delež žensk nekoliko večji v vseh starostnih skupinah. Raste tudi število potrjenih primerov med zdravstvenimi delavci, tako kot v celotni populaciji. Seveda nimamo še vseh analiz in pa anket narejenih, zato je to število nekje okvirno in nas pravzaprav samo opominja,
da je tako kot v ostali populaciji tudi zdravstvena stroka tista, ki da svoj delež. Tukaj je analiza pravzaprav v šolah, kaj se je dogajalo do začetka teh počitnic. Če gledate po tednih, boste videli v prikazu, da je največji delež okuženih bilo zaradi starostne skupine otrok, mladostnikov med 15 in 18 letom starosti. Torej, tisti mlajši vrtčevski otroci predstavljajo kar minimalen delež pozitivnih primerov v celotnem skupnem deležu otrok in mladostnikov. To je nekako vezano predvsem tudi na način obnašanja oziroma na način življenja in tukaj seveda je ta srednješolska ali pa mladostniška populacija morda malo bolj izpostavljena. Glede na to, da je epidemiološka služba seveda tako kot celotna zdravstvena služba obremenjena, da imamo velik povečan delež v nekaterih aktivnostih, pa bi rada poudarila, da vse tisto, kar je našteto tukaj in kar je pravzaprav en velik del zadolžitev epidemiologa v normalnem delovnem času, v normalnih razmerah, sedaj prav tako tisto, kar izvajamo. Torej, mi ne zmanjšujemo obsega vseh naših zadolžitev, morda modificiramo način izvajanja kakšne aktivnosti zato, da lahko prilagodimo in čim bolj optimalno izkoristimo in opravimo svoje delo. Zato predlagam, da vendarle obnovimo, kaj vse epidemiologi v tem času poskušamo in se trudimo zagotoviti. Torej, intenzivno spremljamo dogajanje in podatke. Vsi ti podatki, ki prihajajo, so seveda osnova za neko analizo stanja. Če ta analizo stanja imamo, potem tudi oceno tveganja lažje predvidimo, svetujemo in se tudi na to lažje odzovemo. Kasneje vam bom razložila tudi delovanje vseh teh centrov za anketiranje, ampak vendarle. V tem odzivanju je delo epidemiologa tako na terenu, v službi domov starejših občanov, svetovanje zdravstvenim službam, svetovanje nezdravstvenim deležnikom, kakorkoli vse na oceni tveganja in teh podatkih lahko predvidimo, kaj se kje dogaja in kje bi bilo potrebno kakšno stvar tudi intenzivirati. Tukaj ni za zanemariti vsa strokovna podpora, ki jo v bistvu dajejo predvsem epidemiologi na terenu vsem svojim sodelavcem in vsem tistim, ki na terenu tako pomoč seveda potrebujejo. Ob tem je pomembno poročanje, ob tem je pomembno tudi obveščanje javnosti in tukaj se trudimo tako preko spletne strani, kakorkoli drugače, da vse tisto, kar je pomembno, tudi do ljudi pride na čim bolj enostaven in moder način. Ni zanemarljivo tudi to, da smo epidemiologi 24/7, to se pravi ves čas dosegljivi zdravstveni službi. To nas pravzaprav obvezuje tako Zakon o nalezljivih boleznih, kot nas obvezujejo mednarodni pravilniki, ki zahtevajo, da smo epidemiologi tako za mednarodno skupnost, kot za naše zdravnike oziroma zdravstveno službo dosegljivi ves čas in ta služba tudi tako deluje. Ob tem bi vam rada, preden grem na vsa ta navodila, ki jih imate sedaj na sliki, rada opisala, kako pravzaprav epidemiologi v centrih za anketiranje skupaj z neizmerno podporo študentov medicine delujemo. Kot je bilo že omenjeno, imamo 3 centre, in sicer Ljubljana, Celje in Maribor. V vseh teh centrih, poleg študentov medicine, večinoma absolventov medicine, deluje tudi koordinator epidemiolog. Vsi ti po seznamih, ki prihajajo o pozitivnih primerih, poskušajo kontaktirati vsakega posameznika, pridobiti podatke, svetovati, jim poslati določene navodila, se z njimi tudi pogovoriti in veste, teh pogovorov je pravzaprav veliko. Zato ob tem morda opozarjam, da tudi pri teh pogovorih velikokrat zasledimo pri ljudeh stisko, tudi zdravstveno stisko, ko ne odreagirajo, ne pokličejo pomoči in nemalokrat je potrebno take ljudi zaradi zelo, zelo slabega zdravstvenega stanja ali pa poslabšanja zdravstvenega stanja
za njih preskrbeti tudi nujno medicinsko pomoč. Torej, tukaj opozarjam, naj ljudje vendarle spremljajo svoje zdravstveno stanje, da te hitre spremembe ali kakršnekoli spremembe v tem zdravstvenem stanju ne privedejo do situacije, ko je potem potrebno izjemno hitro in težko tudi odreagirati. Zato so tudi ti stiki pomembni. Vendarle naj pa nekaj povem še zraven tega, namreč da za učinkovitejše delo in ob tem velikem številu primerov vsak dan, seveda epidemiologi ob podpori študentov in ob podpori tudi drugih strokovnjakov na območnih enotah NIJZ-ja ne moremo poklicati vsakogar. Enostavno tukaj zamujamo. Zamujamo zato, ker je številka prevelika. In zaradi tega bi radi modificirali to na tak način, da bi na eni strani zagotovili, da vsakdo dobi informacijo, kaj v izolaciji je potrebno početi, na kaj je treba biti pozoren, in da hkrati zagotovimo vsaj kontakte do tistih, ki so starejši nad 60 let in tisti, ki so kritična struktura ali pa kritična skupina prebivalstva. Zato smo se odločili, da bomo poskušali čim bolj poudarjati, da so ti dokumenti, ta navodila, tako za izolacijo, kot za kontakte z nekom, ki je bil pozitiven, dosegljivi na spletni strani Nacionalnega inštituta in da bomo v kratkem začeli deliti tudi na vseh vstopnih mestih, kamor bodo ljudje prišli na odvzem brisa, da bodo te dokumente dobili že vnaprej, v primeru, da so pozitivni, imajo striktno napotek, kako se ravnati, kaj početi in koga tudi obvestiti, v primeru, da so bili v kontaktu z nekom. Torej, dosegljivo bo na samem vstopnem mestu, dosegljivo je preko spletne strani. Poudarjam in prosim za razumevanje, ker vsakogar verjetno ne bomo uspeli poklicati, preveliko število je, bomo pa poskušali vsaj tiste rizične, tudi iz tistega vidika, kot sem ga omenila prej, da zaznamo morda koga, ki je v zdravstveni stiski, pa sam sebi niti ne zna v tem primeru pomagati. Poudarek bo še vedno in zelo velik na sodelovanju regijskih epidemiologov z domovi starejših občanov. Tukaj so območne enote, vse te delujejo, ves čas v povezavi s temi domovi svetujejo in hkrati tudi pomagajo ukrepati tam, kjer se kakšna stvar zaplete. Tekom dneva bo aktiviran, odprt tudi portal, kjer bodo osebe lahko dobile kodo za aktivacijo aplikacije Ostani zdrav. Kar pomeni, seveda, če mi ne moremo vsakogar pravočasno in takoj poklicati, te kode, ti ljudje, te osebe pozitivni ne morejo dobiti in s tem, ko se bo ta portal odprl, bo možnost, da vsakdo, ki bo dobil obvestilo, da je pozitiven, ki bo na vstopni točki dobil tudi obvestilo, kaj v tem primeru početi. In ne bo v teh rizičnih skupinah, da bi ga uspeli takoj poklicati ali pa sploh ne poklicati, bo dobil tudi možnost, da aktivira to kodo za aplikacijo Ostani zdrav in na ta način obvesti tudi vse svoje bližnje stike o tem, da je okužen oziroma da so pozorni. Sedaj pa bi dovolite samo še nekaj minut za to, da preidemo na hitro predvsem dva osnovna dokumenta in to sta navodila za osebo s potrjeno okužbo SARS-CoV-2 v domači izolaciji in pa navodila osebam, ki so bila izpostavljena tej okužbi. V teh navodilih je posebno poudarjeno, kaj izolacija pomeni, torej vaš osebni zdravnik je tisti, ki vas bo spremljal, ki vam bo odprl bolniško odsotnost, ki vas bo tudi po strokovni doktrini vodil, koliko časa ste v tej izolaciji. Ponovno poudarjam, da je potrebno takoj, ko opazite poslabšanje zdravstvenega stanja, poklicati svojega osebnega zdravnika ali 112 v primeru, če je stvar res nujna. Potem prosimo vse osebe, da obvestite tiste, s katerimi ste bili v stiku, z drugim dokumentom, ki ga bom kasneje omenila in ki ga lahko dobite tudi na neki spletni strani. Sem še malo nazaj bi prosila. In kar je pomembno, torej, da ne zapuščate lokacije, da ne sprejemate obiskov, da se držite vseh pravil, ki so v takih
dokumentih tudi označene in podrobneje opisane, z spoštovanjem osnovnih higienskih ukrepov, z zagotavljanjem osnovnih življenjskih potrebščin, kdo naj vam kaj prinese in tako naprej. Lahko dalje. Torej, kdaj je konec izolacije, sem omenila takrat, kadar je, torej, če je vse v redu in 48 ur od zadnjih simptomov nimate več teh simptomov oziroma ste v redu, potem bo osebni zdravnik po 10 dneh izolacijo zaključil oziroma jo podaljšal v primeru, da so ti simptomi tudi daljši ali da je vaše zdravstveno stanje težje. Če gremo na hitro še na navodila osebam, ki so bile izpostavljene okužbi SARS-CoV-2, tudi to navodilo bodo dobili vsi, ki bodo prišli na bris, in to navodilo v bistvu priporoča, kako preprečevati širjenje okužbe SARS-CoV in hkrati opredeli tudi, kdo je visoko rizičen tesen stik, zato da se lahko ljudje dejansko identificirajo, kdo je potrebno, da se popolnoma izolira oziroma gre v karanteno, in tisti, ki samo s nekim pozornostjo, zaščitno opremo in z distanco zagotovi, da bodo stvari tekle normalno. Tretji dokument, ki ga na hitro omenjam, je navodilo za karanteno na domu. Seveda dobijo ta dokument vsi tisti, ki jim bo odrejena karantena zaradi visoko rizičnega kontakta po postopkih, ki so bili z Ministrstva za zdravje že omenjeni, in kdaj je konec karantene na domu, torej 10 dni od zadnjega stika oziroma 10 dni od začetka, od tistega zadnjega stika z pozitivno osebo, je pa seveda potem odvisno od situacije in v takem primeru je potrebno upoštevati vse tiste higienske ukrepe, ki so tako pri izolaciji kot pri karanteni v teh dokumentih dosegljivi. Jaz se izjemno zahvaljujem vsem svojim kolegom epidemiologom, vsem njihovim sodelavcem na območnih enotah in pa predvsem tudi vsem študentom medicine, ki imajo izjemen občutek za te pogovore z ljudmi, za zaznavo stisk in težav in hkrati tudi kolegialno pripadnost v tem našem skupnem boju. Želim vam, da ste vsi dobro in predvsem, da smo pozitivno spoštujemo vse tisto, kar nam ta trenutek in ta čas nalaga. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Nuška. Hvala v imenu vseh, počakajte še malo. Hvala predvsem za ta dva dokumenta, ki bosta v veliko pomoč vsem, ki odhajajo na testiranje in bodo, preden dobijo rezultat, že vedeli, kako ravnati v primeru, če bo rezultat pozitiven. Zdaj pa bi nekaj vprašanj zastavili še novinarji in novinarke, ki so na Zoomu. Prvi je na vrsti kanal A, gospa Manca. Pozdravljeni. Mene pa zanima, ali so ti ukrepi, ki jih je vlada nedavno sprejela, torej ta prvi paket, ki je bil, pa drugi paket, ali so že prijeli? Ker sodeč po tako visokih številkah se zdi, da niso, ali pa morda so, pa bi bile te številke še višje. Mislim, da ni enoznačnega odgovora na to vaše. Ja, lahko bi bile še višje in zelo težko je v tem kratkem času pravzaprav oceniti, kaj in kako, tudi zaradi tega, ker mi vseh podatkov iz anket ne vemo še za dovolj, kako so se ljudje gibali, kaj so počeli, in dejstvo je, da šele ta teden je tisti teden, ko ostajajo otroci doma, ta teden je tisti, kjer so številni odrasli doma. Mislim, da za take ocene in analize vendarle moramo še malo počakati. Naslednje vprašanje bo zastavila novinarka TV Slovenija, gospa Petra. Dober dan. Mene pa zanima, danes zvečer bo vlada odločala o podaljšanju obstoječih ukrepov, ali bo NIJZ dal kakšno priporočilo glede šol, torej kaj se lahko pričakuje, bi svetovali, da se počitnice podaljšajo, da se celotno šolanje preseli na daljavo, glede tega in še, kaj kažejo vaši podatki glede širjenja okužb, ali imate morda podatke, kje se najbolj širijo trenutno? Hvala. Bi začela z zadnjim vprašanjem, ker se nanaša na moj prejšnji odgovor. Premalo imamo anketiranih in anketiranje se je predvsem fokusiralo na zdravstvena stanja in pa na same izolacijske postopke pri ljudeh. Torej, ankete smo nekoliko skrajšali, tako da vseh podatkov, kje se je širilo, kako se je širilo, ta trenutek vam ne morem podati.
Glede na prvo vprašanje bi pa prosila, da ga pisno zastavite, ker deluje na Nacionalnem inštitutu skupina, ki pravzaprav koordinira delo za šole in ta trenutek na to vaše prvo vprašanje nimam odgovora, kaj in kako bo stališče NIJZ-ja. Naslednje vprašanje bo zastavila Slovenska tiskovna agencija. Pozdravljeni. Zanima me predvsem glede tega napovedanega novega sistema testiranja, po katerem bo predvsem v prvi fazi opravljenih nekoliko manj testov. Kako bo ta sistem vplival na vaše delo in pa ali bo potem smiselno, da se kode za aplikacijo izda tudi tistim, za katere zdravnik oceni, da so pozitivni, pa jih ne pošljajo na test v skladu z navodili? In pa morda še, če lahko pokomentirate, kaj bi za vas pomenilo, če bi se odločili za množično testiranje. Če bi se odločili za množično testiranje, seveda bi to pomenilo kar veliko obremenitev. Takrat bi pač strategijo prilagodili temu delu oziroma nekako modificirali tudi delo epidemiologov, ker bi bilo verjetno povzetek celotnega testiranja malo drugačen ali pa rezultat drugačen. Težko rečem, kaj bi to pomenilo, ker tudi ne vem, koliko povečanje bi tak celoten preseg pomenil. Seveda bi pa strategija tudi epidemiološkega dela morala biti modificirana tako, kot smo ga zdaj ves čas prilagajali glede na večanje števila ali manjšanje števila. Delujemo po krivuljah pandemskih, po krivulji pandemije, kar pomeni, da tudi epidemiološko delo ima neko zakonitost, v določenem številu obremenitvah se določene aktivnosti modificirajo, spremenijo in verjetno bi tudi tak posnetek naredil kar precejšno obremenitev. Po drugi strani pa morda podal tudi jasnejša izhodišča za to, kje in kako epidemiološko ukrepati, da bi lažje zajezili širjenje. To je prvo. Drugo, se opravičujem še enkrat, če ponovite prvo vprašanje. Ja, glede tega spremenjenega sistema testiranja me zanima, po katerem bi bilo v prvi fazi opravljenih manj testov. Kako bo ta sistem vplival na vaše delo in pa ali bi bilo smiselno, da se kode za aplikacijo razdeli tudi tistim, za katere zdravnik meni, da so pozitivni oziroma okuženi, pa v skladu z navodili niso bili poslani na test? V vsakem primeru mi delujemo na principu prijavljenega pozitivnega primera, kar pomeni, povezani smo z laboratorijem, seveda bi to pomenilo, da je nekoliko manj, ampak vendarle manj priliva teh pozitivnih številčno, vendarle pa mi, ko kontaktiramo nekoga, ki je pozitiven, identificiramo tudi ožje kontakte in na ta način bi do teh ljudi tudi epidemiološko pristopili. To se pravi, bi imeli neke napotke, lahko bi se tudi pogovorili in jaz mislim, da kakšnih večjih izpadov v navodilnosti ali epidemiološkem delu ne bi bilo. Kar se pa kod tiče, seveda, če bo zdravnik presodil, da je na osnovi epidemiološke situacije nekdo v družini v takem tesnem kontaktu in s podobnimi simptomi zelo verjeten primer, je verjetno smiselno, da tudi taka oseba svojo kodo dobi. Hvala lepa. Zdaj pa gremo na vprašanje Radia Ognjišče. Lep pozdrav, Alen Selihovič. Zanima me, kako je z izdajanjem karantenskih odločb na meji. Se je tukaj kaj spremenilo, je teh manj in katere so težave pri tem? Na to vam bom težko odgovorila, zaradi tega, ker je povezava pri karantenskih odločbah med Ministrstvom za notranje zadeve in Ministrstvom za zdravje. Tak je bil dogovor in potem tudi dogovor, da se kasneje te odločbe kanalizirajo na poseben oddelek Nacionalnega inštituta za javno zdravje, kar je bilo objavljeno pred kratkim. Zato vam težko na to odgovorim, ker s tem o teh odločbah epidemiologi direktno nimamo vpogleda in nimamo slike, kaj se dogaja. Zato predlagam, da naslovite vprašanje tako na Ministrstvu za zdravje kot Nacionalni inštitut za javno zdravje, kjer se posebna skupina z temi odločbami ukvarja, zaradi tega, ker pač epidemiologi, tako kot veste in kot je bilo že rečeno, kot zdravniki teh odločb ne moremo izdajati, niti jih ne bomo izdajali. Ne? Časopis Slovenec ima še eno vprašanje. Pozdravljeni, Alenka Gabrovec, časopis Slovenec. Jaz imam pa vprašanje in sicer s terena dobivamo informacijo, da zdravniki v primeru stika
s pozitivno osebo naročijo pač tem, ki so bili v stiku, da če pač po 3 dneh nimajo nobenih znakov okužb, da lahko grejo delati. Ali to drži? In pa pod vprašanje, ali imajo zdravniki navodilo, kako naj preverijo, kako pomemben oziroma kako rizičen je bil ta stik z neko pozitivno osebo. Torej, za prvi podatek nisem slišala in tudi seveda ne drži, a ne. Jasno je Ministrstvo za zdravje definiralo in strokovna skupina profesor Bejovićeve so definirali in poslali zdravnikom navodila, kako opazovati oziroma kako definirati te tesne rizične kontakte, tako kot je bil tudi napotek, koliko časa traja izolacija in koga poslati na odvzem brisa. Tako da za te 3 dni seveda nisem slišala, to ne drži. Potrebno je identificirati visokorizičen kontakt, pri identifikaciji visokorizičnega kontakta zagotoviti 10-dnevno karanteno, če pa vmes oseba zboli, pa seveda se prekvalificira, če temu tako rečem, v izolacijo in se ga stestira in ugotovi, ali je bolan ali ne. Kakršnekoli odstopanja od tega je lahko stvar posameznih situacij, ki pa niso znotraj epidemioloških priporočil.